Lep pozdrav, dobro dan, dobrodošli, spoštovani prijatelji, dragi gostje na današnjem klepetu, kjer bomo prvič posvetili malenkost več časa posebnemu delu, idejam in pa kvalitetam ene izmed oseb, ki je močno polepšala, verjamem, in zaznamovala zadnjih par deset let in še danes marsikoga inspirira k temu, da navkljub tem, da se v svetu dogajajo čudne stvari, vztraja pri tem, da poskuša navkljub raznim silam, eksternim in pa internim, ki človeka, narode, celo družine vlečejo vsakega v svojo smer, delati lepe, krasne in pa smiselne stvari. To je mati Tereza, gospa, ki se je pojavila v Albaniji, se pravi v bivši Jugoslaviji, in z leti naredila res, res, verjamem, veliko krasnih zadev. Predno pa začnemo raziskovati njenih 99 citatov. Danes verjetno ne bomo čisto vseh prebrali, ampak par njih, pa zapojemo eno kratko pesem, eno mantro. Gurudev, Pabindudija, Korohedase, Tinapekani, Sakala sahane baladia koro Nijamane sihahina Sakala samana korite shakati Dehuna tajata jata Abe toga imbo hari namasuke Aparada beata Kabe no kripa labia ejana Kata o imenata Shakti budina mi atidina Koromore atmasata Jogyata vichare kichuna hipa Tomara karuna sara Karunana hoile kandia kandia Pranana rakibo ara Krishna Prashtaya Bhutale Srimate Bhakti Swami Nitri Namine Namaste Sarasate Deva Gauravani Prachayate Nirvishesha Shrivati Paschatya Deshatayine Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Rad bi že v začetku lekcije omenil eno zadevo, ki je nikakor ne smem pozabiti, podariti. Včasih se vprašam, kak ni narodno marsikomu, da takšne osebe kritiziram, kot so nekateri res izjemni velikani človeštva, ki so napram temu, kar mi včasih naredimo za svet okrog sebe, delali resnično prave male čudeže, s tem, da tudi v Bhagavad Gita je en citat, ki pravi, da je vsako prizadevanje zasenčeno s pomankljivostmi, vsak korak, vidite, ima svoj minus, evo, prej sem šel v Murvo, malo olajšati bremen, da ne bo tako težkih sadežov nosila in sem jih par dol pobral. In v eni fazi začutim eno tako močno, tekoč občutek na desnem boku in sem pogledal lepo bel polover in tinta od Murve gor in jaz upam pa verjamem, da bo šlo dol. Zakaj sem to omenil? Zato, ker je vsak korak, ki ga naredimo, ima svoje določene minuse in verjamem pa, da na račun tega ne bi smeli nehati korakati in ne bi se smeli nehati premikati, predvsem pa ne bi smeli kot muhe iskati napak v resničnih velikanih človeštva. In prvi citat, ki ga je mati Tereza zapisala, tisti, verjetno je večina vas pozna, jaz sem včeraj prvič si pogledal, gledal sem dva njena filma že, včeraj pa en lep dokumentarc, ker je tudi ona osebno par govorov,
imela, kjer se je lahko videlo ena na ena, kaka oseba je to bila in verjamem, da je resnično bila in vidim, da je bila res krasna. Delala je med najbolj siromašnimi v Kalkuti, delala je za, delovala je za gobavci, delovala je s tistimi, ki so bili resnično na čistem robu družbe in moram večkrat v družbo takih oseb prijeti, kot sem šel včeraj. In prvi vers pravi takole. Mir se začne z nasmehom. Eden od pogojev za sestre, ki jih je mati Tereza sprejemala, za misionarke, v svoj krog je bil to, da so bile vedre čile narave, ker vidite, mi včasih že, ne vem, te se zjutraj malo blesov zbudiš, pa imaš dan uničen, pa te kakšen komar piči, pa tako je dan načet. In zamisli si, kak močen mora človek biti interno, da je sposoben po res okoljih, ki verjamem, da so sicer evo za sveto deželo Indijo, lahko rečem kar sramotni, se pravi sred največji, sred ogromnih milijonskih mest v deželi, kjer je kultura izredna, kjer je vsega dost, ampak ljudje živijo v zelo, zelo grozni revščini. In da si sposoben še tam ostati. Zadovoljen, mir, nasmejan, rabiš res, res, res velik notranje dobrote. In malo ljudi ve, kakšne boje je tudi mati Tereza bila interne v obliki tega, da ji je pogosto zmanjkvalo zaupanje, motivacije, vere, zato ker je okrog sebe videla res ogromno, ogromno neprijetnih stvari in so zelo lepi zapisi dnevniki, kjer lahko tudi koga izmed vas, koga izmed nas zdaj nam je v pomoč to, kar preberemo, da vidimo, da nismo edini mi, ki nas včasih malo stisne, malo pele v rikverc ali pa v levo ali pa v desno, ampak da so tudi svetniki imeli, reče se temu, mračna noč duše, določene izzive, kjer so se vsake tak časa sprašvali, kaj je zdaj to, pa je treba tega, pa kje sem jaz, pa in zanimivo, da je ena izmed tudi načinov življenja ali pa odnosa do absoluta, do odnosa do Boga je, da se človek čuti kot partner ali pa kot ljubimec, kot en tak zelo, zelo intimni prijatelj njemu. In mati Tereza je tudi na zelo podoben način prakticirala svoje duhovno življenje. Tako da z nasmehom. Z nasmehom. S tem, da jaz verjamem, da nasmeh pravi ni zgolj nek ameriški nasmeh, kjer smo danes pogosto vajeni, ampak je nasmeh v obliki tega, da ko z nekom prideš v stik, da te avtomatsko pogreje oseba, ki jo vidiš. Tako da ne se ne bi držali preveč kislo, če ni res, res, res treba, pa tudi takrat se ne bi držali preveč kislo. Drugi citat matere Tereze pravi, prihodnosti se bojimo, zato ker zapravljamo danes. Današnji dan. Ko sem včeraj to bral, sem rekel, jesi ti to kakšno inteligentno zadeva. Dejansko, vidite, če bi mi vsak dan sprot upravili, tako kot se reče, vsako zadevo pošteno, čisto, korektno, kvalitetno. Časa se moraš zabati. Če pa jaz preprosto današnji dan pol ga prespim, pol polovico ga prejem, pol polovico ga, tretjo polovico ga prejamram, in se ne morem čuditi, če se bojim za jutr, ker me odoznotri nekaj ali nekdo spominja, da delam nekaj narobe. Naslednji citat pravi, ko nimaš nič, imaš vse. Ko nimaš nič, imaš vse. Vidite, mi velikrat, ja nimam tega, pa nimam tega, pa nimam obrajde, pa nimam obrente, pa nimam osence, pa nimam gvihto, pa nimam kitare, pa nimam trave pogošene, nimam nič. Ona pravi, da ena izmed naših svobod, našega reda, je bila v temu, da smo se zavezali k revščini, k čistoti, k čistoči, k revščini, k vedrosti, pa k pripravljenosti učenju. K tem štirim stvarem so se mogle njene učenke ali pa njene, ja, misionarke za priseč. Tako da, ja, prava svoboda ne bi izleti bila. Vidite, materializm nas uči, da več kot imaš, bolj si svoboden, več si lahko provoriš, dejansko je skladno in z Bhagavad Gito in za učenje vseh svetih ljudi, da je to ena taka velika, velika zabloda. Ker več kot imaš, več hočeš še naprej imeti, več kot imaš, več probaš uživati, več kot imaš, bolj se navežeš na to, več kot imaš, bolj postaneš egocentričen, posesivn, žleht celo včasih in z leti ne bi človek vedno manj poskušal imeti. Vedno manj na bazi eksternih stvari in pa vedno več predvsem iz srca in tudi iz tukaj gor.
Tako da delimo na temu, da se postopno osvobajamo raznih magnetov, ki nas vežejo, pa prisesajo na določene objekte ali pa subjekte okrog nas. Četrti citat pravi, profound, nek tak vzvišeni ali pa pristno veselje srca, je kot magnet, ki indicira pot življenja. Kako si to razlagate, to misel? Jaz verjamem, da ste mati Tereza smatra, da pravi, da je velika radost v srcu, en tak magnet jasen, ki ti pokaže, kam iti v svojem življenju, ki ti pokaže. Človek, evo, se vidite, da ko res nekaj začuti, še se več kot, evo, prosim ali poprašam, daj pokaži mi, kje mi je mesto, svet je tak velik. Ono, na en način imaš praktično neskončno izbiro, kaj boš počel. Ja tak, ali bom tukaj, ali bi bil tam, ali bi šel tja, ali bi pisal, ali bi bral, ali bi z mladimi delal, ali bi delal po zaporih, ali bi šel v tujino, ali bi šel sem. In je praviloma neka radost ali pa neka sreča, ki jo čutiš ob določeni misli ali pa odločitvi ali pa človeku, v veliki meri ono zdrava kmečka pamet pokaže nekomu, da je, da ti je tam najverjetneje glede marsičesa mesto. Peti citat pravi, ljubezen se začne s skrbjo za tvoje najdražje, za tiste doma. Evo, zanimivo, včeraj, vidite, kakšen efekt imajo sveti ljudje. Včeraj, sam ko sem začel, prebral sem na strani Olega Trsunova, našel sem link za dokumentarni film o Mati Terezi, Materi Terezi, in naravno, brez da sem to citate bral, sem se ostal pa šel čez par minut domov. Sicer sem združil prijetno s koristnim in sem šel med familijo, vsaj na kratko. In pravi, da se ljubezen začne, na veliko ljudi bi radi svet rešili. Ja tak, vsi bi radi svet rešili, mi bi tukaj radi rešili svet. Se pravi, primorci bi radi prekmorce rešili, ženske bi radi moške rešili, otroci bi radi staršem pomagali, starši bi radi otrokom pomagali, Američani bi radi Ruse streznali, Rusi bi radi streznali Američane. Mati Tereza pravi, da se ljubezen začne s skrbjo za svoje najbližje, najdražje. Danes mi glih kaj delamo? Večinoma mostove doma rušimo. Jaz sem te prerasla. Sem te prerasla. Ja, Mati Tereza rekla, kjerem od gobovce, da ga je prerasla, pa je rekla, da grem zdaj v Vatikan svojo ritno mater. Se prevečujem izrazo. Spet razumem, da vsak od nas ima specifične življenjske okoliščine. Ampak jaz sem pripričan tudi v to, da je vsak izziv, ki te ga želejo pošle, ali v obliki ljudi, ki te pomagajo razvijati na razne načine. Včeraj sem z eno gospo govoril starejšo. Je rekla, si videl, si slišal, kaj ti je rekel? Rekel, ti je potrpežljiv bod. Vidiš, kako se to na razne načine odraža, da nisi dosti potrpežljiv. Da ljudem prehitro dostop do njenih stvari omogočiš. Da prehitro kakšen korak narediš. Ne, potrpežljiv biti. In ravno osebe okrog nas, vidite, nas učijo te stvari. Če pa mi smo gjanu, ali sanskrito znanje, citate, Bhagavad Gita na pamet znamo, mantre na pamet znamo, Guru Dev na pamet znamo pesmico, znamo se fajn naštimati na Facebook pa še za kam, je to dolgoročno en tak šmorn, smo čas imeli v šoli, malo bolj goste palačinke, šmorn. Tako da, rad mi je doma, nikoli noben ga pustiti za sabo, draga ekipa, ampak pomagati, da skupaj gremo dalje. Zdaj, ne tako, da nekoga vlečeš, ampak verjamem, da ena lepa zadeva za vsakega je, da te človek sprejema, razume, tolerira in pa da ti pusti tudi, da imaš svoj tajming za določene spremembe. Sploh moški imajo določen tajming, vsak od nas, vse dame pa tudi se nismo neč glede tega fejst različni. Naslednji citat. Naj se vedno srečamo z nasmehom. Ker nasmeh je začetek ljubezni. Jaz tukaj vidim, da imam, evo, se mi kar v grlu zatakne, ko tem govorim, ker mi je včasih težko svoje čustva skrijem. In sploh, ko pridem kako situacijo, prav vidim, kako ciklotimija se imenuje hitre spremembe razpoloženja. To pomeni, človek se lahko počuti fino, fajn, ekstra, pa par minut zatem pa čist drugač. Včasih sploh, ko greš med kakšen krok ljudi, kjer so druge energije, kjer so druge navade, kjer je mogoče malo nabritosti, navihanosti, ne, zelo hitro se naležeš določnega ambijenta, eni bolj, eni manj. Ampak pravi Mati Tereza, na vkljub vsemu, kamor prideš, probi en drugega z nasmehom.
srečati. Ko prideš domov z nasmehom, prideš v službo, evo danes imate krasno priložnost, draga ekipa, še 15 minut do začetka delovnega tedna, tiste, ki še niste v službah. Z nasmehom pride tja. Kako pa tja nasmeh prinesti? Jaz vidim, da če dneva ne začnem tako, da narediš nekaj za sebe, da je pozabi nasmeh. Treba se malo sprehoditi, treba se malo, kak smo včasih imeli v šoli, kjer vajo. Se spomnite? Ne? To vajo. Treba malo razmigati se, treba pojesti kaj, ne preveč, ne, zjutri. Treba malo se prekloniti, spomniti se, kdo si in zakaj si tukaj. Treba kaj prebrati. In zanimivo, dnevno rutino, kakšno so imele sestre, matere Tereza, njena ekipa. 20 do 5 so se zbudile, zanič me je gospa klicala, ko mi je knjigo moja pregledovala. Ej, ampak ženske lahko dlje spimo, je tako. Lej spi, kakor ti paše, ampak praviloma, ja, malenkost, sploh moški ne bi se zelo zgodi vstajali dame, pa praviloma malenkost kasnej. In poanta, začeli so dan 20 do 5, potem duhovni program zjutri, predavanje, delo z ljudmi, opoldne, spet kratki duhovni program, popoldne, spet delo z ljudmi in je res intenziven tempo. Tako da, in tudi povejte, če je kaj bolj prijetnega, kot tih nasmeh, ki od oznotri kaže, da človek pravilno živi. A je kaj bolj privlačnega, bolj pomirjujočega, kot stik s takim človekom. Ampak od česa pa to pride? Jaz sem prav včeraj gledal ta film, sem rekel, lej pa, tole, kar je mati Tereza počela, to je popolno življenje. Ampak zakaj? Zakaj ne bi mogel mogoče jaz, ali pa kdo od nas po taki poti biti? Kaj mi onemogoče to? Sem rekel, jaz res lahko popolnoma miren, zadovoljen, srečen, če bom, ne vem, nakljub tem, da vem, kaj je prav, pa kaj je smiselno. Če ne bom dal vsega od sebe. Povejte vi, smo lahko res mirni, zadovoljni in srečni. Napravim zdaj, da bomo vsi imitirali to, kar je ona počela. Ampak sem se vprašal, ej, kaj me bremza? Kaj me bremza? Vete, kaj je Bhagavad Gita Arjuna odgovoril Krišni? On pravi, Krišna, jaz vidim, da je rekel, ko me nekaj me vleče v kontrasmeru, napravim temu, kar vem, da je prav. In Krišna mi je rekel, ej, to so želje tvoje različne, čudne. To so tvoje želje nezdrave. Ker pretirano mogoče v središču postavljaš sebe, uživaštvo in pa premalj to, da bi pogledal, kaj pa res se da narediti. In napravim pa, da je kar koli mus, da bom jasni, sam na glas razmišljam. Sedmi citat. Nekateri ljudje pridejo v naše življenje kot blagoslovi. Nekateri pa kot lekcija. Vidite, tudi mati Tereza, nakljub tem, da je delala krasne stvari, evo, še danes ima nasprotnike, sovražnike po svetu. Še danes. A ni to malo nenavadno. In tudi vidite, ona pravi, nekateri pridejo kot blagoslovi. Zanimivo, kak je ona tretirala osebe, za katere je skrbela. Ona je v vsakemu, ki je prvič nasprotvidla Jezusa. In ko so njene sestre, rane, ljudem, ki so imeli res grozno, grozno težke bolezni, pa izzive, mazale, je rekla, vsako mažite ravno tako, kot da direktno Jezusu Kristusu mažite, kot da ga povijate. In bote, kak visok nivo zavesti je to človeka. Kak visok nivo zavesti je to. Zamisli si, da s komor, ko prideš v stik, vidiš v njemu kot predstavnika, evo, zelo je pršu pa. Jaz pa zelo, evo, imam pred sabo osebo, za katero lahko poskrbim, kot bi za Boga poskrbila, če bi ga imela pred sabo. Mogoče ga imaš pred sabo, koli ne veš. Jaz v eni situaciji življenja spomnim, kak mi je, kamer, koli sem pršel, ravno, ko sem začel malo po hramih hoditi, obiskovati razne predavanja, ene zadeve spreminjati pre sebi, kamor se šel na cesti, zelo pogosto so, ali se je kjerem avto pokvaril, pa so Romi večkrat rabili kako pomoč, enkrat sem jim bencin vozil v politar, nismo imeli večje flaše, tle pri nas. In sem se potem prav vprašal, pa čak, kaj če so tele osebe meni bila dejansko naštimane, da jaz pokažem, ali sem v svojem svetu, ali sem pripravljen dejansko narediti kaj tudi za druge. V tem, kar berem, pa v tem, kar celo govorim, pa zdaj pa da vidimo na terenu, ali boš kaj tega spravil v prakso, ali boš še eden izmed ljudi, ki je znal lepo govoriti. In jaz zato, tudi, vidite, za nobene ljudi, ki so nas ali prizadeli, ali ki so nam pokazali, kakšno našo šibko točko, pravi lekcijo vzem iz tega. In tudi lahko to narediš, vidiš, blagoslov. Blagoslovi niso samo obliki tega,
človek dobi, ne vem, izvoli trzalico, na to, kaj sem ti češnje prinesla, na 300 evrov donacije. Ampak blagoslov v obliki tega, da ti včasih, ne, da ti pokaže, ker s takimi ljudmi treba pa malo bolj previden biti. Previden biti, ne, v vedah so zapisi, s kom bi bilo treba biti posebej previdni. In naslednji citat pravi, če najdeš srečo, bodo ljudje utegnejo biti ljubosumni. Pravi, bod vsem srečen. Ja, veliko ljudi smatra, ko bom bogata, bom srečna. Ok, dobiš bogatstvo, se zgodi kaj? Fino, malo zadovoljstvo je. Hkrati pa pride par ljudi, ki te ono, začnejo čudno gledati. Skupno slavna bom srečna. Ok, pride slava, pride spet par ljudi, ki te pride par nasprotnikov, par kritikov, par zavisnežov. In verjamem, da sreča, ja, en tak zelo zdrav cilj življenja, s tem, da zanimivo. Veliko ljudi o tem piše, raziskuje. Kdaj sreča pride? Ko jo nehaš iskati, včasih, ki reče. Kako to ljudje razumemo, ko jo nehaš iskati? To ne pomeni takrat, ko se neham jaz prizadevati za karkoli, pa ko začnem živeti kot zvonček. Ampak, ko probam vsaki dan iz situacije, spet probam pogledati, probam razum uporabiti, ajde, da vidimo, kje mi je mesto, kaj narediti. In ko se naučim prepoznati v vsaki dani situaciji okrog sebe. Ne pa v obliki tega, da srečo iščem, aha, partnerca, otrok, hiša malo večja, kitara, žoka nimam za kitaro, žok rabim, avto, ono, kadar ne speljem, moram vedno dvakrat, trikrat speljati, zato ker mi ročno zagrapa elektronska. In če stalno iščeš neko spremembo v obliki tega, zna biti problem. Tako da velikrat ljudje podarjajo hvaležnost v takih situacijah. Tako da ja, bodite tu, če bo ljudje čudno se obnašali, ne se dati spustiti. En avtor pravi, da ne se pustiti, da nas drugi ali pa da vas drugi spustijo na svoj, v svoje brezno, raj probite druge držati gor. Da pa lahko to delaš, pa spet rabiš iti pripravljen, podprt, kamor ko greš. Naslednji citat, čudovit, deveti. Življenje, ki ga ne živiš za druge, niti ni življenje. Ampak je nek trip, neka drama preprosto. S tem, da to je treba tudi pravilno razumeti, življenje za druge. Vidite, mati Tereza se ni dala nobenem, evo doma, brat njen je prišel pri 18 letih, ko je želela, ko se je odločila, da bo šla v samostan, je prišel na vrata, brat je bil vojak njen, starejši brat. Prišel na vrata in je rekel, kaj s tabo, si nora, si blesava, v tem kontekstu, za kaj boš umrla še, ko si živa? Kaj s tabo? In vidite, če bi lahko tukaj razumeli, da pa mora za brata živeti, ne za druge, bi bilo lahko nezdravo. Bila bi danes tam nekaj neka, ne vem, daleč od tega, kar je postala. Tako da, življenje za druge ne pomeni živeti za ego drugih ljudi ali pa za pričakovanje drugih ljudi. Živeti za druge pomeni na pametni način dojeti, ugotoviti, kje ti je mesto in inteligentno začeti prenašati življenjem ostalih. No, en tak neusiljiv, spontan, srčen, predan, pošten način. To verjamem, da je življenje, ki ga živiš za druge. In vsak od nas naj bi živel za druge. Vidite, eni tako živite za druge, da imate veliko hišo, znate čudovito kuhati, imate veliko srce, druge povabite na obisk. Eni tako za druge, da znate fine hišce graditi, ne, pa ponudite svoje storitve ostalim. Eni tako, da znate lepo za otroki delati, pa za otroki. Eni tako, da znate frizirati, pa drugim to dajete. Eni tako, da znate govoriti, pa dajete to drugim. Eni tako, da ste zelo zaščitniški, pa druge ščitite. Na tak način za druge. Ker človek ima samo 4 variante. Prva je, da proba svoje telo usrečiti. Druga, da svoj um proba usrečiti. Podatki, neki novi vedno. Potem tretja, da svoj razum proba usrečiti. Znanja nova. In pa četrto, da poskuša dušo srečiti. Ki je, nekadar je pa duša srečna, je tudi praviloma nad duša srečna. Tako da hvala vam, da ogromno energije časa živite za druge. Večina vam pa lahko sem to dodam, da velikrat rečete, ja, pa nimam časa za druge živeti skozi oči znanja. Lahko temu rečemo. Skozi oči znanja. Naslednji citat pravi, 10. Rad vidim, da delaš napake v prijaznosti, raje vidim, kot da delaš napake v prijaznosti, kot da delaš čudeže v neprijaznosti. I prefer you to make mistakes in kindness than work miracles in unkindness. Danes vidite, znanost pogosto dela prave male čudeže, ampak
vprašanje je, koliko je to sprijaznost. Jeter. Ali ni to prijazno do okolja, do narave, do živali, do planeta. In pravi, raj vidim, da kakšno noro dobro citat, raj vidim, da narediš napako v prijaznosti. Se pravi, hvatila sem dobro, pa se stvari niso išle. Kot pa, da bomo neke velike čudeže, fantastično. Vsa slava, materi Terezi. Naslednja mantra, ki bomo zapeli. Namaste, Narasimha. Shavadrita Narahari Rupa Jai Jagadisha Hare Jai Jagadisha Hare Jai Jagadisha Hare Shri Nirsimha Jai Nirsimha Jaya Jai Nirsimha Deva Jaya Padma Mukha Padma Bringa Shri Nirsimha Jai Nirsimha Jaya Jai Nirsimha Jaya Padma Mukha Padma Bring Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Salam Alaikum Salam Alaikum Salam Alaikum Alleluia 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 Ja, povejte mi, če je bilo to, kar je delala Mati Tereza, kaj druga kot čudež. Čudež. V eni situaciji je nekdo zapisal, da ni čudež hoditi po vodi. Tudi videti, imate kakšne živali, ki dejansko lahko hodijo po vodi. Večkrat sem se čudil v Tivolju pri ribniku, kjer so ene take male račke. Zdaj ste jih že srečali, če ste bili v čolnarni. Prav enkrat sedim tam gledam, vidno hodi po vodi. Ne, mogoče ne more zdaj hoditi, ne, po vodi raca. Pa se pa vidi, da ima sprav mali taki, ne, so to lokoni, so to neki lotusi posebni, ki so na katere stopi, ne, s temi. In hoditi po vodi, hoditi po tem svetu mirno, draga ekipa. Ne pa z hudimi boleznimi psihičnimi, veš, s strahom, nervozo, depresijo. To je pravi čudež. In kak do tega čudeža pride, vidite, z poskusam preprosto neke prijazne, lepe, elegantne, inteligentne postopke delati. In ja, verjamem, da je avtorca teh citatov, iz katerega danes beremo, res lep primer vsega tega. Ljubezen je sadež. Love is a fruit in a season at all times and within reach of every hand. Vidite, zanimivo. Ljubezen pravi, da je sadež v vseh letnih časih. In na dosegi v vsaki roki. Pravi, ljubezen ni samo moja duša sorodna, moja druga polovička, eden tukaj med 8 milijardami, ne, ni. Pravi, da je na dosegi v vsaki roki. Vsaki roki. Včeraj sem domačen slikcev poslal. Tudi sem pisal knjigo, končeval do povdne in pride en metuljček in je bil nekaj pol ure. 3/4 ure, stalno gor na roki. Pa nima vez, pri mi, ko se nisem stalno gor na roki. Pol en čemrl zraven, isto, cel dan zraven. Sem rekel, neč, bo treba vam imena počasu dati, treba postati osebni. In jaz verjamem, da res, če človek, vidite, mi danes preveč ljubezen iščemo.
spet naravno, večini je, naravno nam je, da je človek znotraj družine povezan. S tem, da bolj kot človek širi krog sočutja pa dobrote na cel svet, širši spekter razumevanja družine ima in pa hkrati več verov dobrote pa ljubezen dobi, zato ker uživa preprosto v kvalitetni izmenjavi, še lepše rečeno v kvalitetnem dajanju vsemu okrog sebe. Že bliki tega, da lahko jo vrt zaliješ, daš ljubezen rožicam. Namesto da pajka, ono, frdir imaš zjutri, ga lepo prestaviš nekam, ali pa ga pustiš primer, ne, tak, da, na tak način izražeš. Namesto da zjutri na blef gaziš po gozdu, ko se sprehajaš, greš svetilko, da ne boš pohodil kaz ga povška spet. Ne. Tako da je to. In ja, en lep citat pravi, da iskal sem ljubezen in poslani so bili ljudje, ki so potrebovali pomoč. Zdaj te rekli, aha, dobro reklamo delaš za svoj webinar, ki ga imaš čez par dni, ne, s kako najti srno dušo. Ja, večina vas pozna, kako razmišljam, tudi zato najverjetne se nekako ne odločite več v takšni meri za obiske večernih webinarjev. Tudi jaz moram prepoznati, kaj me življajo preko tega oči, da ali bo treba preprosto mogoče res vse popolnoma še bolj odpred. In ja, duša sorodna, draga ekipa, na nivoju duše smo vsi mi kompatibilni. Ker smo pa eni dlje, eni pa bliže življenju, res iz duše, je treba tudi hkrati malo upoštevati sploh pri zbiri partnerja, koliko, kakšne imamo karakteristike. V citatu ste komentarju zapisali, zanimivo, da je mama Tereza prekinila delo za pol ure za molitev in tako zahtevala tudi za ostale sestre, tudi če se ljudje umirali. To me zanič nekdo omenil, kao da je tudi ona delala nekaj stvari. Glejte, toliko stvari, kot je naredila ona v življenju, je naredila sigurno kaj narobe. 100%. Ampak, a bomo mi muhe, pa bomo iskali v bisero, dejansko res na luni pego, ali bomo rekli, plus, glejte, lahko še nekaj rečem, če nekdo umira poleg mene, pa če jaz molim se za njega. Kaj mislite? A boljš, da mu v usta kroftiščim, ali da dejansko v molitvi proba ta oseba, vpričo mene, svet zapušča. Plus Petra, tale čas zale ljudje umirajo. Ko mi veselo na Facebooku sedimo, s kitaro v roki, pod baldehinom, pod češno, zraven murve. Hm? Se pravi, avtomatsko delamo napako, je tako? Po tem takem, kar si zapisali. Tako da, lejte, inteligentni bote, pa prosim vas nekaj učiteljem pristopte. Učiteljem, da ne bomo učiteljem pristopil, da ne bomo sami delali zadev, da si razlagali, pa tam en dokumentarci vidiš, pa gor vidiš na YouTube film Mati Tereza druga plat, pa bakli tjerta sam druga plat. Probite nekaj razumeti. Tako kot so se zelo čudne demonske sile infiltrirale, celo v vzgojno izobraževalni sistem, v religijske institucije, imamo specializirane osebe, ki so življenje posvetile temu, da probajo blatiti velikane, ki delajo zelo, zelo, zelo lepe zadeve na tem svetu. Tako da, apsolutno je treba se napolniti. Lete, vse kulture tudi stare učijo, da je zjutri, opoldne pa zvečer ne bi ljudje vzeli časi za sebe. Kako bojo to, kar so delali sestre v Kalkuti od matere Tereze, so pravi, delale cele dneve, pa kar dajale pa ljudi. To preprosto ne gre tak. Jaz vidim sam, da tudi ko sem bil redno zaposlen v eni izmed šol, zjutraj, evo, si vzamem večinoma 2 do 2 uri pa pol za pripravo na dan. Se pravi, narediš nekaj za meditacijo, mantre, molitev. Pa nekje ob enih, dveh, sem bil že fejst izčrpan. Potem obvezno počitek, pol urce in naprej. In zato tudi to, vidite, veliko vas govori, jaz sem izgorela, sem zmatrana. Poglejte, zato evo rad pogledam, kakšno sadano ali pa kakšno dnevno, kakšen dnevni red so imeli velikani, da vidim, kako so oni to zdržali. Bhaktivinoda Thakur se je zbujil ekstra zgodi, Šrila Prabhupada ekstra zgodi, ampak so čez dan, enkrat ali pa dvakrat še, si vzeli čas za počitek, za regeneracijo, za sproščanje, za branje. Danes pa večina vas, evo, zdaj letite, drvite v službo, do 3-4 v službi, pol na hiter v gužbi domov, na hiter nekaj pojest, hiter otroka spat, na trening peljati, hiter taščin obisk, pa hiter zvečer spat in človeku se po 2-3 letih dobesedno zmeša, draga ekipa. Ne bom rekel pregrdo, ampak je določene, večina nas, verjamem, da je na poti ravno v to smer, zato ker
se ne znamo regenerirati kvalitetno. In evo, včeraj sem samo pol urce, tri četvrt ure filma v Materi Terezi pogledal, luksus, spočit, zadovoljen, miren. Zanj sem gostoval na enem izmed centrov za fante ki se, in punce, ki se odločajo, da bojo prenehali za odvisnostmi različnimi. In je ravno, evo, mi smo še manj zapel in mi klik na eni fazi. Verjamem, da je čista resnica, absolutna, evo, absolutna resnica, res v tej situaciji. Dva, bili so malo žalostni, ker sta prejšnji dan dva izmed varovancev istega doma, sta ga naskrivaj neki, ni bilo pa več naskrivaj, ker so jih dobili, spila kolonsko vodo in sta, kot alkohol, ne, in sta mogli let ven. In verjamem, da je poanta, da mi velikrat pijemo, se drogiramo ali pa bedarije počnemo, ker ne znamo več počivati. Ker ne znamo več počivati, telo spočijemo, telo ni problem spočiti, se uležeš, ampak ne spočijemo uma, vidiš, še ko spiš nekje, študiraš, ne, v kakaj bo na šalterju, v kakaj bo prežlahti, kaj boš v službi, še takrat. In ne znamo se popolnoma izklopiti. Zato je tako važno, da se, vidite, molitev se smatra za ekstra ljudje, ki se veliko molijo, zbolevajo redkeje, ni da ni, neverjetno, mi smo preponosni včasih za to. Eno citatu, če ne bomo danes prišli do njega, da tako pravi. Če motivacija človeku manjka v življenje, je to znak, to je Mati Tereza rekla, da je preveč ponosen, da dojame, da ni vse od njega odvisno in da bo treba kjer ga vprašati, bo treba malo se spustiti, vprašati, kakšno zadeva. In tako da je, ja, zato, evo, sem malo žalosten, ko vidim, da določeni ljudje, ki so zavisni, žleht kritizira velikane človeštva, česar se ne bi smeli provoščiti. Tako da, delo brez ljubezni, draga ekipa, ponedeljek zjutraj, citat za vas, vse nas, pravi Mati Tereza je suženstvo. Zdaj sem en citat prebral, pravi, da suženstvo ni zginilo, se odpravilo, ampak se je samo razširilo na vse rase. Čas je bilo suženstvo, ne da je Bože, spet za temnopolte. Pol je bilo suženstvo za ženske, ne, sta bile nektere, ono, kot sužnje doma. Danes je pa suženstvo se velikodušno razširilo med vse nas. In gremo zjutri z nasmehom v službo, ne, potizga Jurija, ne vem, kako hote. In če tega prav ne delaš z ljubeznjo, to je suženstvo. Zato več kot prosim vse, delite tisto, kar radi počnete. Hvala vam, da omogočate meni, da počnem to, kar rad počnem. Da vabite na dogodke, podpirate projekt. Iščite svoje isto področje, pa ga razvijite v piko. Evo, eni ste učitelji v glasbenih šolah, eni ste inštruktori, eni ste umetniki, eni ste trgovci. Dajte to izpiliti, kar počnemo. In če bomo to, kar delamo, delali za najvišjo dobro vseh. Rekla bi Mati Tereza, če bomo za bogato delali, ne more stvar spodleteti. Ne more. Avtomatsko bo poslal vse, kar rabi, to v vseh svetih, vse, kar rabimo, v vseh spisih je to potrjeno in v praksi vseh ljudi velikih je to potrjeno. Zakaj večkrat pravim, pridite med ljudi, ki tako živijo? Ker lahko njihovo, reče se bavo, bavo v sanskrtu pomeni, njihove občutke, njihove emocije, njihov pogled na svet se prenese na nas, pa na vas, ko pridete v stik, ko pridemo v stik s takimi osebami. In ker je predvsem motivacija nekaj, kar človek dobi ravno v takšni družbi. In tudi eno izmed glavnih zadev, glavnih učenj starih spisov vedskih je, da moramo dve zadevi vred spraviti. Prvo, znotraj družine se pravilno situirati in pa drugo, znotraj delovnega okolja se pravilno situirati. 13. točka. I want you to be concerned about your next door neighbor. Do you know your next door neighbor? Dobro. Pravi, želim ti, čas reče, kaj me briga, kaj tam sosedje počnejo? Narobe. Mati Tereza pravi, rada bi, da bi vas skrbel za vaše sosede. A veste, kaj vaše sosedje? A poznate vaše sosede? Zakaj bi naj nas skrbel za sosede? Povejte. Skrbel ne v obliki tega joka pa sosedje, ampak zakaj ne bi bili, zakaj ne bi v obzir vzeli to, kar sosedje počnejo in zakaj ne bi bili pozorni pri temu, kaj se tudi okolice počne. Zakaj? Ker kar se počne pri sosedje, se bo tudi pri nas počel. Naš otrok, vaš otrok se bo združil s sosednim otrokom. Energija iz sosednega stanovanja se prenaša na vaše stanovanje. Zato je tukaj, vidite, mi pa dan danes vse vaser diht zaprto, izolirano. Niti ne poznamo sosedov. Radi bi imeli mir v svetu, ne poznamo pa sosedov.
ne poznamo pa sosedov. Zato, veste kaj, učim modrost, predno gre človek jest. Ne bi prvo, kar je naredil, ne takoj se spustil noter pa naskrivaj požaru, da ga ne bodo sosedje videli, ampak prvo, prašil še pri sosedih, a ekipa je kdo lačen. Na glas je rekel, joj, joj, aribol, južna. In če pride kjer jest, najprej njih nahraniš. Še lepo pa sebe nahraniš. Modrost uči, da če sam ješ, s tem svojo požrešnost krepiš. Kot vidite, zelo psihološki faktor. Psihološka stvar. Zato dajmo za svoje sosede skrbiti. Ena gospa, ki je bila pred leti na enem izmed mojih webinarjev, čudovita gospa, starejša, je rekla, veš, jaz, ko sem se v en kraj preselila, so mi rekli, jo, pa ne, tukaj so vsi sosedi med sabo skrbili. Rekla, veš, kaj sem jaz naredila? Potrkala sem na vrata, vsem, in pripravila fešto, isti vikend. In danes pravi se čudovito, krasno, razumemo. Tako da je lepo za sosede skrbeti. Mi smo vsi sosedi, draga ekipa. Za vse sosede, vidite, tukaj čebelice so naše sosedje. Ptičice. Včasih, ko sem tako glasen, prav rečem, ne, če se pa moram jaz, moram še malo vam stiti, še vim nekaj poveste, ne moram sam jaz cel čas. Do sosedov vseh, ne, vseh, do živali, do rastlin, do ljudi, okrog nas, do vseh. In tudi presenečeni boste, kak se bojo odnosi vaši izboljšali. Zdaj, eno je, če imamo sosede, ki so res, evo, žleht. To je druga stvar. Ampak verjamem, da so spet vsi sosedje naši pa vaši vam, nam, zato dani, da se mi naučimo res imeti radi ljudi okrog sebe. Da pa ne končamo pri 13. številki, čeprav, zakaj res ne, pa preberemo še 14. Pravi, bod srečen v trenutku, to je dovolj. Vsak trenutek je vse, kar rabimo in nič več. Ja, vidite, ko smo na delo zvečer razmišljaš v ponedeljku zjutraj, pol ponedeljku zjutraj razmišljaš v petku zvečer, samski razmišljate, razmišljamo o zvezi, tisti, ki ste v zvezi, jo, sem lahko jaz še ladyh pa fraj. Stalno nekako imamo izzive s tem, da bi v trenutku bili. In tudi vidite, ravno v tem je poanta, jutranje vstajanje, fokus, meditacija, sproščanje, služi temu, da bomo v tem trenutku znali. V tem trenutku. Vse, kar imamo, je ta moment. Vse, kar imamo. Absolutno vse, kar imamo. In tudi verjamem, da je za biti zadovoljen, da je preprosto malo okrog sebe pogledaš, pa tudi ne preveč ne rabi gledati okrog sebe. Nič ne manjka, samo kaj v tem momentu narediti, kje mi je mesto, česa se lotiti, da lahko drugim ali pa še sebi poleg tega malo polepšem. Vsak. Da, tako da hvala vam, draga ekipa, ker ste take srečne, mile, dobre, srečne osebe. Predno pa gremo vsak v svojo smer, pa lahko zapomimo še eno mantro. Jaya Radha Madhava, Jaya Kunjabi Hari. Jaya Radha Madhava, Jaya Kunjabi Hari. Gopi Jana Vallabha, Jaya Giri Varadha. Gopi Jana Vallabha. Yashoda Nandana Jayo Vraja Janaranjana Yashoda Nandana Jayo Vraja Janaranjana Yamuna Tiravana Chari Jayo Kunjabi Hari Yamuna Tiravana Chari Jayo Kunjabi Hari Yamuna Tiravachari Jayo Kunjabi Hari Yamuna Tiravachari Jayo Kunjabi Hari Ana
super stvar, ki jo še mati Tereza delala, je, da je tiste, ki so bili v zadnjih urah ali pa zadnjih dneh pred smrtjo, je na en neverjeten ljubezniv materinski način preskrbela, povabila v svoje kroge in jim reka, ne, če ste pa živeli kot živali, se pravi, zavrženi strani družbe, pravi, boste pa umrli, pa pod narekovaji odšli kot angeli. In modro stara uči, da je ona niti sama, ne vem, če je verjetno vedela, kaj je, kakšno dobrobite ljudem omogočila, ker če so v svojih zadnjih minutah ali pa sekundah, urah na tem planetu, v teh telesih, dejansko razmišljali o svetosti ali pa o pesmi, o molitvi ali pa o svetih ljudeh. Modrost uči, da oseba, če v takem ambijentu svet zapusti, da praviloma se znajde ali v nebesih ali pa celo v Božjem carstvu. In je zato delala eno fantastično službo za druge, kar tudi mi lahko sledimo v tem, da vede učijo, da tudi če človek živi kot tak neravno smiselno, da če vsaj v zadnjih parih momentih življenja, če se spomne, oh, pa kje sem jaz bil, Bože moj, kaj sem jaz, pravi, vse ok, vse ok. In pa drugo, sem želel še končati to, da velikrat imate dame v okolju okrog vas neprijetne izmenjave, ali vas nekateri grdo tretirajo, ali sorodniki, ali kdorkoli, moški, delodajalci, probajte se vprašati, kako, ali pa probajte slediti, en tak praktičen primer, kako bi v kakej situaciji, kjer sicer iz navade probaš zadirčno na nekoga zakričati ali pa nekoga nekaj zahtevati ali pa pogojevati ali pa biti taka malo ostra pa hladna, kako bi v takej situaciji se obnašala mati Tereza? In sem pripričan, da boste lahko videli, kako boste iz izmenjave v izmenjavo vedno lepše in pa lažje krmarili tudi v odnosih z vsemi okrog vas. Tako da, hvala vam še enkrat za vaš odziv na današnji dogodek, lepo se imejte in pa vse dobro, vsem do naslednjič.